Pri paličnih mešalnikih se zaradi njihovega načina uporabe rado zgodi, da pogon zatrokira, se zagozdi, začne se na trdo vrteti, motor več ne dosega visokih obratov, zato prvo ne daje željenih rezultatov, drugo pa se lahko zgodi, da se sam motor pregreje oziroma skuri. Seveda pri tistih, ki imajo snemljivo mešalno gred, je to enostavnejše, ker samo gred očistimo pod vodo in je to. Pri takih tipih, ki pa imajo vse skupaj pritrjeno in ni snemljivo, je pa zadeva malce drugačna. A zelo rešljiva. Da vam pokažem. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Vrela voda je v večini primerov rešitev, da se zagozden pogon v bistvu sprosti. Mašina se takole potopi v vrelo vodo in se jo pusti tudi kar nekaj ur. To bo stopilo v bistvu ostanke hrane, ki so prišli pod nož in zadeva bo rešena. No, seveda sreča vedno ni na naši strani in se včasih zgodi, da tudi vroča voda ne pomaga. Pri teh mašinah se lahko ta del odvije. No, vsaj zato je vroča voda pomagala. In tukaj notri je eden teh glavnih razlogov, hudičev, ki preprečuje, da bi se motor lahko vrtel tako, kot se mora. Pa še vse ne vrti lepo. Ne bo druge, kot da odpremo zgornji pokrov in da vidimo, kaj se dogaja na samih ležajih na motorju. Dobro, tukaj gor sta dva vijaka, Torx. Koliko je to? Desetkica, ja. Desetka, pa na sredini je tista luknja. Se dobijo ti natikalni oziroma ti izvijači, se dobijo, tako da ni problem. Toplo priporočam, da je ena taka garnitura doma. Kaki francoski gospodinjski aparati to imajo, švicarski, skratka. Tako. In zdaj imamo mi dostop do notranjega dela. Ni zdaj bog ve kaj, da bi bil nek smak tehnologije, a vendar. Takle se kabel vzame ven. Pritisnemo gumbe za hitrost noter. Tako se vzamejo ven. Kabel je super, da je v bistvu na površini, zato da teža kabla ne vleče dol. Tule je tako ena mala elektronka oziroma bolj kondenzatorji pa dušilke. Kondenzator in dušilke. Noter sta dva šraufa, en malo večji, drug malo manjši. 8. Ja, Torx 8 je za ta majhnega. Tega na zadnji strani, na tej strani, kjer je kabel. Včasih kak šrauf ostane noter, vse dokler ne potegnemo ohišja ven, nič za to. Takole. No, tale ta večji. Desetka. To je ta spredaj pri gumbih za izbiro hitrosti. Tako. In zdaj lahko potegnemo prvi del ven. Pa to gred, mešalno nogo primemo in odkole porinemo ven. Evo ga. In imamo dostop do motorja. Klasičen motor, kolektorski, sicer dobra kvaliteta, ni kaj. Pa vice je, da je narejen tako, da je namenjen temu, da je popravljiv. Svaka čast. In zdaj, če bi bilo res neko hujše popravilo, ja, potem to odlotamo, da nam ta kabel zdaj ne mori. V tem primeru, ko bi sam želel podmazati puše na motorju, pač čisto en, če smo malo bolj previdni, pa se ne matramo z lotanjem. Takole. Evo. Evo. In smo dobili motor od same mešalne gredi. Tako.
Tukaj gor zdaj kanemo pikico strojnega olja. Takole malo naredimo gor dol, da se to fajn noter puše. Oleze. Tako. In na zgornji strani tudi čisto malo. Sploh zato, ker je spodaj kolektor. In ker to ni velik motor, ne potrebuje veliko oljčka. Tako. Malo zavrtimo. Ja, to je pa zdaj druga pesem. Pa zdaj gre. V redu. Ta del tukaj. No. Ta del tukaj ima tako, kako izgleda. Tak spojnik oziroma neke vrste sklopko in potem spodaj gre v bistvu gor dol. No, tukaj mi želimo spraviti nekoliko strojnega olja noter. Tako, in takole malo naredimo. Evo. Ja. Si bil suh, ne? Ja, veš, da. Evo ga. In to je to. Zdaj v bistvu lahko mi vse skupaj nazaj zmontiramo. Tole se usede nazaj. Usede se tako gor, da so tukaj taki zatiči. Če ne vemo, kje pridejo vijaki, se tako vidi odtis vijakov, tako da tukaj res je težko kaj narobe narediti. Pri takih stvareh je pomembno oziroma je fajn, da zategujemo malo na tej, da enakomerno vse skupaj stisne, da se ne bi kje zgodilo, da bi po strani kaj zategnali. Tako. Kaj pogledamo. Zdaj, da je to takole. Evo. Tukaj je taka izreza po dolgem in tukaj, ko pride ta vijak, se tako tudi ta spodnje ohišje motorja natakne gor. Takole. Evo. Potem, da bo lažje, če takole naredim, se nastavi še ta zgornji del. Zdaj spodaj si jaz takole s prstom držim, da vso ohišje v bistvu porivam gor. In zdaj zategnem mali vijak na zadnji strani. Ko je še kar ostal v ohišju. Takole. Potem gumb za izbiro hitrosti ustavim v prvotno pozicijo oziroma v pravilno pozicijo. Tukaj ima v bistvu tako izrezo, ki se potem tukaj zraven tega večjega vijaka spredaj, ki drži ta del, lepo usede, evo, in skoči v pozicijo. Pomembno je, da zdaj tudi tale kabel takole prav postavimo nazaj. Zgornji pokrov gor. Evo. Nazaj. Evo. Čarobna palčka je popravljena, tista za v kuhinjo. Za popravilo tega paličnega mešalnika sem potreboval Torx 10 z luknjo, navaden Torx in mali Torxič številka 8 in seveda meni umiljeno strojno olje za podmazovanje. Ja, res je lušen, ko so mašine narejene tako, da so popravljive. Palični mešalnik, če se da popraviti. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No,
ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.